Mariborčani še ostajamo pri dobrodelnih in humanitarnih dejavnostih. Pomagači ste tudi brat in sestra, ljubitelja mode, zato ste se povezala z klubom Maurice iz Celja. Dobro jutro, Urški Sedminek Tamše in Gašperju Sedmineku, obema, sicer ste frizeri. Thank you.
When you try your best but you don't succeed. When you get what you want but not what you need. When you feel so tired but you can't sleep. Stuck in reverse. And the tears come streaming down your face. When you lose something you can't replace. When you love someone but it goes to waste. Could it be sweet. Odločili se prijeti povabilo na to nocojšnjo modno revijo? V prvi vrsti zato, ker pač že kar nekaj časa zelo dobro sodelujemo z Gašperjem na projektu Miss Universe, tako da to je prvi razlog, ki pa sem, da tudi, če lahko s tem komu kako pomagamo, ne, z modno revijo, tudi zakaj ne. Torej, radi sodelujete na humanitarnih dogodkih? Ja, pač rado sodelujemo. Najprej čestitke za uspešno modno revijo. Ste veseli glede odziva? Seveda smo zelo veseli, da ljudje še imajo to sočutje. Da pride na takšne prireditve in da daruje. Vsaj bomo srečili mnogo src. In kako ste prišli do ideje, da bi organizirali humanitarno akcijo? Povezali smo se z Levo klub Mavrica, ki deluje predvsem na celjskem območju. So zelo prijetne punce, zato smo se tudi odločili za njih. Pa moram reči, da so nam zelo pomagali pri vsem tem pri organizaciji. Pa upam, da se bo zbralo zelo veliko za te otroke, ki zdaj nujno potrebujejo šolske potrebščine na tem času. Najlepša hvala. Lights will guide.